A zdaj snema. Zdaj pa snema, zdaj sem pa na ta starem računalniku. Na ta starem računalniku si? Ja, zato ja imam še ta star Skype tam, ne? Oj, jedejna. Ja, dobro, čisto. Imaš tukaj računalniku. Ne, veš kaj je dobro, ne? Dobro je to, da ga še nisem sformatiral. Pozdravljeni v oddaji podcasta BIM Pogovori, v kateri se z gosti sproščeno pogovarjamo o informacijskem modeliranju zgradb in informacijsko-komunikacijskih tehnologijah v gradbeništvu. Z vami sva Robert in Matevž. Pozdravljen, Robi. Pozdravljen, Matevž. No, po današnjih manjših tehničnih težavah lahko najava gosta, to je Marko Žgavc. Pozdravljen, Marko. Pozdrav. Marko, daj povej za začetek nekaj malega o sebi. Je malega o sebi. Ja. Sem diplomiran inženir gradbeništva in predvsem rad raziskujem in iščem takšne take bližnjice pri delu. Ni mi všeč ta način gradnje, kakor se danes dogaja in ta proces in vse to. Zato mi je ta BIM, orodja in take stvari, so mi bili všeč in tu pol rad delam. Delal sem na gradbišču, kot vodja objektu sem bil. Motila me predvsem tebe neusklajene načrte in neke nepredvidene rešitve, pa neke dodatne dela. Zmeren sem se postavil v vlogo tako, tudi kot investitorja in to mi je šlo zmeren tako malo na živce, da so take projekti nedodelani. Ne? In potem zdaj, pred par leti, tri in pol, no, sem pa odprl svoje podjetje, sem pa rekel, da bom zdaj pa tako malo prekinu to slabo prakso, rečemo temu. In sem se zelo to ponuje take stvari, malo bolj dodeljene, rečemo temu. Tako to bi za štart. Tako, no, če jaz lahko začnem tako... Zanimivo pot, podal si kar nekaj istočnic, ampak dobro, rekel si, da si pred 3-4 leti odprl svojo firmo, pa zdaj poskušaš na neke druge načine delati, ampak daj prosim povej, kdaj si se pa ti pa sploh spoznal z BIM-om, oziroma si že od začetka vedel, da je to BIM ali koliko je bilo s tem? No, prav prvič sem se bilo to rečemo na faksi, smo imeli nekaj o tem, ne? V času študija, ne? Sem počel študirati malo bolj kasno, nisem tako šel redno po šoli, sem par let premora in pa sem šel študirati in v bistvu, ko sem končil študij, sem šel v eno podjetje delati, ko sem se lotil tam delati s tem 3D orodi, ne? Ki jih ne bi prenesel v gradbeništvo, tako zareč v operativo. In tam sem se spoznal, sem tam smo delili take stvari, ne smo pa nikoli govorili od BIM-a. Ne? Tako da sploh nisem vedel, da je tudi BIM, tako zareč. Ne? In bolj sčasen sem, da to je v bistvu to, ne? Kar vsi zdaj govorimo, da je tako BIM. Ne? Ne, če se jaz malo taknem, jaz čist ne BIM-ovsko vprašanje, rekel si, da si imel, nisi šel takoj študirati, pa me res me v bistvu zanima, je bilo to prav? Si čutil nek pozitivno zadevo okoli tega ali je pač, bi rekel, ti je bilo na koncu žal, da nisi šel takoj študirati naprej? A da nisem šel študirati? Ja. A kaj jaz tam, ne vem, tiskat sem bil mlatin, ne? Sem dal pet podarka na ta študij, ne? Ne, v bistvu me zanima, ne, zaradi tega, ker imam sina, pač recimo, da zdaj počasi bo končal tudi gimnazijo, ne, in se dejansko sprašujemo, v bistvu, a je res to pač nek, tista nujna, normalna pot, da greš pa takoj po gimnaziji, srednji šoli, v bistvu takoj naprej študirati, ne, ali je recimo bolj tak, kakšen bolj ameriški sistem, ne. Potem na faksu sem bil edini, veš, ko sem prišel tako študirati, v bistvu sem bil 4 leta bolj kasen, ne. Uh-huh. In na ven sem zdaj tako za motivacijo, sem pa bil, veš, kar motiviran. Tako, no, vse to me v bistvu zanima, ne. Si imel vse najbrž. Sem imel nekaj iz tega, ne, ko sem bil po gradbiščah in tako. In, veš, je vseeno tako resena motivacija, ne, veš. Ker če veš, da
da pač ne izdeleš letnika ali karkoli, so veš, pristaneš nazaj v realnost, ker zdaj, da te pač ne. Pa se potrudeš. Ne. Ja. No, se jaz moram reči, jaz tudi poznam ta občutek, ampak jaz sem pa skozi, še v srednji šoli po študentskih leti sem skozi delal. Tako da meni je bilo povedno, ok, moraš študirati, ker če naj vidiš, kako poljena. Sicer to zdaj nič ne vela več, ampak ok. Veš, kaj bi te soprašal? Meni si, da si na nekem podjetju pol delu 3D, pa da takrat še nisi vedel, da se temu BIM reče itd. To je zdaj druga zgodba, ali 3D BIM ali ni, no. Ampak da malo postavimo to na časovnico, kjerega leta, kje je bilo to? Na to sem se bilo to 2008. Uporabljal to 3D orodje ali plan, ne. In tu sem v bistvu na pol leta na podjetju sem sam pregledal ta program, na kakšen način dela, kaj omogoča, kako ga bi lahko upjel v operativo predvsem, ne. In take stvari, ne. Potem sem pa, ne vem, že delil, rečemo tako, da smo dobili neke ponudbe in sem jaz tisto na hitro zrisil, da smo dobili neko količino. V bistvu bili v štarti sem bolj preveril količino od popisa, od za ponudbe, ne. In potem smo naprej delili, ne, s tisto. Se je izkazalo, kar fajn, no. Potem no, smo videli, kakšne razlike so bile v tistih popisah, ko smo jih prejeli za izdelavo ponudb, in tiste količine, ki sem jih jaz vrhu, manj so bile razlike. In potem vidiš, rečemo, kaj lahko ponudiš, tako. No, to, če zdaj tak malo pomislimo, da je bilo to že tak desetletje nazaj, ste v bistvu dost hiter začeli, ne, ker smo glede na to, da še vedno nekateri to zgolj za količine uporabljajo. Ja, ja kar ja, je bilo tako, res fajn, no. To in pa smo pa nadgradili, no, pa smo pa se lotili, pa rečemo, eno ful veliko stavbo, pa kompletno arhitekturo in statiko, vsi v BIM, ne. Vse v BIM-i, nema tis, kot ne smo rekli BIM. Ja, najbrž ste se, tega lotili tako v bistvu pač programsko, ne, skratka uporabljala Allplan in Allplan je oziroma Allplan, ne, ki nemška zadeva, v bistvu je pač omogočil praktično te stvari, ne, od 3D-ja pa pol v bistvu najbrž armature in statike in podobne stvari, ne. In izvlečke, ki so pač uporabni za gradbeno knjigo in tako. Taka stvari. Ne, super, v bistvu sej načeloma, a ste se zavestno takrat na Allplan vezali kot recimo, da je morda najbolj gradbeniški od vseh, ne? Ma ne vem, veš, tisto sem pa spršel že na podjetek, ki so že imeli oni izbran, ne, ta Allplan. Tako da sem primil in začno delati, nisem. So že oni prej izbrali, kjeri program bojo uporabljali. In zanimivo, v bistvu, daj, skratka, diplomiral si 2009, skratka, firmo si ustanovil, kaj, 2014, 2013? 2013 začetko, 2013. Ne, sem konc 2012, tako. Daj, me prav zanima v bistvu, kakšen proces te je vodil do tega, da si recimo, ali je to res samo pač nezadovoljstvo z trenutnim stanjem v gradbeništvu v smislu dela in morda vizije in v bistvu se nisi videl v tem poklicu na ta način, ne, in si zato se pol šel v take bolj podjetniške vode, ne, če smo čisto odkriti, ne. Povej, v bistvu, kako kaj pač firma deluje, s kjem se sploh ukvarjaš, malo, no, oriši, kaj plus hiša dela. Predvsem, ko sem se odločil za svoje podjetje, ne, sem sploh v štarti problem, sploh veš, komu prodati to moja storitev, ne. Prvo sem se ponudil arhitektom, ne, ko je neko mesen člen, ne, pa sem imam kar težave, sploh priti zraven, ne. In prvo sem ponudil tudi privat strankam, ne, tem sem pa en drug problem, veš, pa razloži ta BIM, kako to deluje in zakaj je to dobro, ne. Ker zdaj en molajk je razloži
te stvari v par stavkah, to je kar težko. Če te prav razumem, ta drug pristop je bil kaj? Naročnikom? Bolj naročnikom? Privat. Ja, tako, ok. In zdaj zadnje cajte, zadnje leto in pol, pa v bistvu sploh ne ponujem nič več naročnikom privat, ampak imam par biroju, podeljam kar stalno za njih. Delam, rečemo, ki jim ponujem te storitve, ne vem, PHD, PZI, popisi, statika. Tako da zdaj zadnje cajte, kar to res gre ful da. Zanimivo. V bistvu, morda preden Robijo pustim do besede, omenil si še popise. Ne? Popisi so ena taka večna tema ali pa bolečina, ki ni nekih standardov v Sloveniji glede tega. Kako je pa, kako ti to vidiš v bistvu? Ja, kar problem, rečemo. Problem je, vidim, jaz to rečemo, tako izdelava popisu in zdaj problem je potem na hradbišči vse to, ki se obračunava. Ne? Tam jaz se spomnim, ko sem bil na hradbišči, problem se imamo sploh z nadzorom dokazati, naprimer, da so tiste količine iz programa, ne? Uh-huh. Da so pa tudi tu, da mi ne treba meni pisati hradbenega dnevnika, ne? In, oziroma ne hradbenega dnevnika, knjige, ne? Da mi ne treba pisati, da je dovolj, da napišem tam 365 kubikov obračunam betona, ne? In zraven dam 15 listov prilog, ki mi jih vrže van program. Ne? To je prvi problem, prve mesece hradbene knjige, ko sem vam naredil. Dokazati nadzor, kako je to program zračunal. In, to vidim problem. Ja. No, ampak sej z nadzorom so stalni problemi s programi ali pa brez. Veš, oni bi radi podpisali čim manj, tiski obračunal bi rad podpisal čim več, sej to ni nič novega. Ne? Ampak meni je zanimivo to, da si rekel, da se zdaj v tem svojem podjetju ukvarjaš v bistvu z istimi stvarmi, kot si se začel, takrat čist na začetku, ko si se all plan naučil. V bistvu kaj, modeli pa popisi. To je v bistvu, če te razumem, modeli, to zdaj popis. Glavno. Ma, tako, glavno storitev imam zdaj to res. Modeli, z modela ven naredim PHD-je, arhitekturne načrte, ne? In potem naprej jih obdeljam še za PZI-je. In ko to naredim ponavadi še popise in statiko, armaturne načrte in take stvari. Ja, mislim, kar mene, ne vem, a me preseneča ali ne, no, ampak zanimiv se mi zdi, da obstaja v Sloveniji trg za take stvari. Zato, ker... Vse v začetki ni bilo, veš, no, zdaj se mi zdi, rečemo samo leto in pol, pa kar, se mi zdi, kar zmeram reči ta, veš. Ker se mi zdi, pa tudi ful malo napak naredim. Ne? Sploh, ko imam tako, ko ponujem, naraj ponujem res storitev kompletno. Ne? Da zajemam, da naredim PZI, popise in statiko, tu, da je res vse predvidem tako naprej. Ne? Da ni pole preboj in tak malenkost, da ne problema. Ne? Ja, si... To je vse super, ampak zdaj glede na to, da se tukaj na tem podcastu najrajš pogovarjamo v BIM-u, mene zanima, koliko pa ta en tak proces poh poteka, kaj ti dobiš recimo od arhitekta ali pa od enega statika, pa mislim, a lahko to kaj uporabiš, a moš vse iz nule narisati ali koliko je s tem? Odvisno od biroja. Kakšne biroje imam, ki mi dajo, rečemo, že nek model narjan, ne? Tako, ki je rečemo tak, na 3/4, ne, uporaben. Ti za se potem sam nekaj še dopolnim, popravim, ne. Kakšne arhitekte pa imam, ko mi dajo pa sam tako, idejno zasnovo, ne. Idejno zasnovo in potem mi pustijo proste roke, res. Da naredim do konca, do PZI-ja vse, sam. Da niti tisti arhitekt se niti ne obada z višino stopnic in takmi stvarmi. Sam mi poda nekaj izhodišča. Tiskati si pač moram narediti sam cel 3D model. Ne? In na niti ni problem, to kar je tako, viš kaj, ko se ja pa naredim, reči, že ta 3D model, že sam vem, vidim stvari, ki je kaj narobe ali pa kaj tazga, ne? Pa tudi, ne vem, že tisto vezavo imam narejeno, teh BIM knjižnica se delam tako svojo, da korišem stvari, da mi že v zadnji avtomatika računa, te, oziroma izdelava popisa, mi naredim avtomatsko.
Zato si rečem, sam naredim tudi svoj model. No, tako kot te poslušam, se mi zdi, da mislim, imam kar pred očmi tiste stare risarje, veš, včasih, ko so risali armaturno načrte, pa tlorise, pa to za nekoga druga. In se mi zdi, da se zdi pa ena taka moderna reinkarnacija tega poklica, ko je v bistvu že kar malo pozabljen, pač z zatonom teh velikih firm se na njih kar malo pozabili, pa so bili neizmeren vir znanja v gradbeništvu. Možno, jasno, ne vem. Ne vem, sam vidim, pa rečemo tako, ko dam ven načrta, pa res, rečemo sploh tem, ko delam celoto, ne, pa res ni pol problema na gradbišču. Ne. Tako da, ne vem, lahko da res to malo pozabljeno. Pa očitno živi, ali kaj jasno. In zdaj, ka, če te smem recimo malo pobarati, rekel si, da pač teli tvoje modeli, pa pol, ki vse skupaj to na koncu prije na gradbišče, da ni nekih večjih napak. Pač imel si izkušnje, kako si to prej delal, kako je zdaj, ne? Oziroma pač s temi tvojimi modeli predvidevam, da to v all-planu narediš. Ne? Koliko je, recimo, koliko bilo je tvoja ocena, da nekih prihrankov oziroma je to vezano zgolj na uporabo 3D modela ali je v bistvu pač to recimo mogoče bolj posledica enega urejenega procesa pa ne samo to, da je pač, ok, zdaj imamo 3D, ne? Možno, da je to bolj posledica kakšnega urejenega procesa. Da predvideš res to od začetka do konca stvari. Da nisi sam neki en člen tam, ko nekaj riše, ampak da reš, da tudi ne vem, že tist objekt statično zasnuješ malo racionalno, tako da reč. Tako. No, ampak jaz, če te prav razumem, ti v bistvu najraž delaš na tak način, da dobiš neko idejno zasnovo, potem te pa primer pustijo, dokler ne daš rezultate, to PGD ali PZI. Ampak, če že govorimo o BIM-u, pa da je recimo BIM en tak proces, bi v bistvu pričakoval, da bi se še kakke druge discipline vključevali ali pa recimo drugi ljudje pa to. A pa ti to najraž delaš sam zaradi tega, ker je s tem najmanj težav ali mogoče, ker je najmanj napak ali ker imaš najmanj problemov, ker je samo en model v igri ali kak je v bistvu to prav razlog? Ma zdaj te malo prekinavalo, mesma, dobro sem razumel približno vprašanje. Ma ne te delam najraj sam, jaz sem tako odprt. Problem je, ker ni toliko ljudi projektantov, ko bi te stvari delali, ali pa jaz jih ne znam pojeskati, ne vem. Nekaj je tle, no. Če ne, ja, moj ne moti, ne, naprimer tevi modeli, ko jih delam, ne, da so v bistvu modeli, ko za arhitekturno in statično je uporaben, naprej je pa mrtvo, ne, tako zareč, ne. Tu me malo moti, no, zadnje cajte. Raj bi videl, da bi tu še naprej šlo, ne, sam. Ja, se je to bilo, se mi zdi, da je recimo tako podobrašanje takoj. Kaj je s tem pol modelom, ne, kaj ga ti narediš iz variante, da je arhitekturno in tudi statično dodelan, da ga lahko ti uporabaš potem za neke armaturne načrte in podobne stvari. Ampak to ni vse. Ne? Tam na koncu ja, še vse, strojniki pridejo, elektro in ne vem kaj že vse. Ne? Potem... Veš kaj, lahko... Povej. Lahko je malo škoda, ker naprimer lahko ne imam tazga, da pravnega naročnika, ko bi videl te stvari in bi naročil, rečemo, na tako celostno stvaritev. Lahko pa tudi ne poznam, rečemo, še projektantov vseh, ko bi delili naprej, ko bi prevzeli ta model, ne, ali pa, ne vem, izvajalc, ne. Tako da, je tu problem. Je to pa konc koncov še zmer pomen printanje, neskončno printanje nekih tlorisov, prerezov. Skratka, model kot tak je tam narejen, ne, in potem pač gremo nazaj v pač toliko in toliko let nazaj in gremo v bistvu na papir sprintati vse. To je pa problem, naprimer, zdaj dobiti izvajalca, ki bi prevzel tist 3D model in delo potem, to jih je pa, ne vem. Ja, se strinjam, ja.
še v Sloveniji. Ne? Verjetno je, res. Zrtega je ta model pol bolj mrtv, kako je. Zdaj bi zaselen dal komo, ne? Da bi naprej pijelo stvari. No, vse, ampak v bistvu vse se bo tudi našel ljudje, ko bo pa začel te modele iskati. Ne? Vse, vsi bi jim prodajajo kot nek proces, ki največje prihranke doživlja pol v fazi obratovanja neke stavbe ali pa nekega objekta. Tako da mogoče ta čas še prihaja. Možno, ne. Sem zdaj ta BIM belt, ko se govori od njega, da je že tlen, tako se mi zdaj, da to kar počasi. Mislim, ni to toliko hitro, kot se govori. Vem, že tiskot, sem se ljotil 10 let nazaj s tem, jo, tu bo tle, zdaj BIM bo tle, ne, takoj, a še dan s njim tih prav, ne. Pa tudi, ki smo še zakonodajali s tem, delč, se mi zdiš, da bo tu vse urejeno, tako, ko mora biti. No, jaz te moram takoj na tem mestu pohvaliti, ker si mislim, da eden redkih v vseh teh oddajah, pa predvsem iz prakse, ki je rekel nekaj na glas, kar je zelo veliko potihe misli. A res? Ja, tak imam občutek, mogoče bo še Matevš kaj dodal. Ampak zdi se mi pomembno tudi, da poudarimo, da je res, čeprav se toliko veliko bimo govori, so tudi še zelo veliko je ljudi v gradbeništvu, pa ne samo v Sloveniji, tudi po Evropi, pa po svetu, ki o BIM-u ne vejo še nič. Ja. Ne? Zato je tudi namen tega podcasta tudi malo ozaveščanje, no? Kaj BIM bi ne bil, pa kako se lahko uporablja. Ja, v bistvu je pa mogoče sam, da razvijam, je pa si mislim, da je prav dober oceno tudi to, ne, da skratka v prejšnji vdaji smo imeli gosta, ki je jasno Matjaž povedal, Matjaž Šajn iz CGS Labs povedal v bistvu nekaj o zakonodaji in v bistvu kaj ne bi enkrat bil nek slovenski nacionalni plan BIM-a, ne? Tako da tam ocena je jasno tam 5+ let, ne? Da se bo začel kaj resno premikati na tem. Tako da, ja, verjamem, da si prav ceno, no, da imamo že cel kup problem, zakonodajnih problemov, kako to speljati. Na vsak način je zapač iz praktične problemi, kako najprej izobraziti tiste na gradbišču, jih tehnološko opremiti, da bodo lahko te stvari peljali naprej, ne, te modele. Ne vem, jaz tle prejšnjem podjetju sem peljal ta BIM, ne. BIM, komu nismo rekli BIM, ne, v operativo, ne. Yeah. Veš, koliko cata je zdržal ta BIM v operativi? Povej. Do prve situacije. In pa je prišel šef, bivši, in je rekel, kar zapriti ta tvoj računalnik in prvi knjigo in začne delati na rok. Tako. Ja, sej. Pa dobro, kot rečeno, to je nekaj let sicer nazaj, ne, pa vseeno verjamem, da se v, recimo tako, v globalo ni prav veliko spremenil, ne, še posebej ne v praksi. Mogoče samo zato, da postavimo te tvoje modele v nek kontekst, recimo pač, ok, nekaj drugega je, če delaš neko res reprezentativno objekt, ali je to nek tunel, ali kjer imaš dejansko ozadje, finančno zaledje, ki ti omogoča, da te stvari porivaš naprej, ne? Kaj pa v tipične tvojih projektih v bistvu, kaj za to družinske hiše, stolpiči, visoko gradne v načeloma? Ma, mislim, visoko gradno delam. Tukaj sem se kar specializiral za to visoko gradno, nizko niti, ne? Visoko gradno in predvsem štartil sem s temi hiškami, ne? Privat hiše in tako, tega sem naredil ful. Zdaj zadnjo leto pa kar opažam, podeljam smeram več teh dvostanovanjskih, večstanovanjskih blokov in ta zato, kar zmeram bolj na to. Mal večji objekt, ko manjši že. Tako da vse mal počasi razviva naprej. Zdaj pa vidim, rečemo, pri teh majhnih projektih tle imaš tisoč in en detalj, ne, sej na velikih je isto. Ja, sve. Vidim pa, na velikih pa gre ful ležje vse skupaj. Ne vem, zadnjič sem delal popis z eno
z eno poslovno stavbo, ne vem, 4000-5000 kvadratnih metrov veliko. Veš, to je prav tako, polje na sestankah, ko se spremenijo stvari, pa bi tu, pa bi ono, veš, to dobiš hitro odgovore, koliko je cenovno to ovrednotiti in tako. Prej, če bi mogel tu vse na roke računati, ne vem, bi delil najbrž sem tu 2 meseca, 3. Tle sem pa tiste številke sam vrt, vsak drugi dan je imel investitor tako je v pogled, kaj je to, ne. Taka spremembe. Tako da, zato se mi zdi tu kar fanta. Ja, ampak to, pa to praviš recimo na ne nujno največjih objektih, ne, v bistvu neki manjšega že, ne vem, dvojček ali v bistvu manjši blok, pa so že te koristi, ne. Potem si ne boš lahko predstavljamo, kaj to pomeni za nek, ne vem, hotel velik, ne, ali pa ne vem, kaj podobnega, kjer je teh postavk in sprememb možnih v bistvu še toliko in toliko več. Ja. Fajn je, rečemo, jaz deska tako naredim, rečemo, že, ne vem, ki je že nekak zasnova narejena ali kaj tako, pa se pa še zraven tako naredim, pa rečemo, primerjavo kakšnih različnih sistemov, da vidim, rečemo, tudi cenovno, kam pridem, ne. To se mi zdi tako zanimivo, no, da ti omogoča program na hitro dob neko ceno, no, da vidiš, kaj je bilo racionalno. To je tako bolj zraven. No, se, meni se zdi to ena takih bistvenih prednosti vseh teh programov pa aplikacij, pač zelo na hiter lahko oceni, zelo na hiter dobiš neke odgovore. Sem se po meni spomnil na en pogovor, ki so ga imela z Matevžem, z eno skupino, kateri bi tudi en od najnih prihodnjih gostov, da ne bom preveč povedano, ko je ravno zaradi takih stvari govoril, da poznajo primere, da so se biroji ful skrčili na zelo majhno število, ker zelo lahko en človek ful več naredi. A se ti strinjaš s tem? Ja, tebe kar malo prekinava vsaka toliko. Ma se strinjam, ja, ker se mi zdi, po enkrat jaz naredim ta model, ne, v bistvu imam, ne vem, imaš res v pogledu stvari in vse hitro dobiš ven te informacije, tako da tle je kar en veliko plus. Vidim, po moje res verjamem, da pol krčejo biroj število zaposlenja. Za na tako opremo lahko narediš dosti več. Ok. Jaz ne vem, ne bi lahko še malo jamral, ne, o tem, kako določeni niso pripravljeni na BIM ali pa so, ne. Ampak ena stvar, mislim, da ali pa vse bodo, ne? Mislim, da je vsako leto bolje. Ena stvar, mislim, da smo se prvič videli, saj jaz sem tebe prvič videl na Bimatlonu 2016, ne, v Mariboru. In tle v izhodišči za razgovor smo tudi to zapisali. Pa mi povejo v bistvu, no, kako recimo zdaj, ko je minilo nekaj časa, recimo na ta Bimaton gledaš, predvsem tudi v luči, da malo zberemo izkušnje, ker bo Bimatlon 2017 tudi enkrat, ne? Kako si videl vse dogajanje? Se ti zdijo takšne stvari dobre? Kakšne izkušnje si ti odnesel tam? Veš kaj, ko sem prvič videl tisto reklamo za Bimatlon, tu sem se parjavil prav takoj, ne? Ful na hitro v bistvu. Brez razmišljanja. Ma prav brez razmišljanja, wow, končno nekaj BIM, ne, zdaj pa super, ne. Tako da sem se res prijavil, ne vem, se sem izdel, kohor, ko sem klical, ko so se mi ohlasili, sem rekli, da sem prav prvi, ko sem prijavil, ne. In poleg sem pa prišel kohor v Maribor, ne, sem pa bil prav presenečen, ker v bistvu sem pa bil edin iz prakse. Vsi drugi so bili tako malo bolj študentsko, malo bolj teoretično vse skupaj, ne. No, to me je kar presenetilo. Da ni več podjetje, ki se s tem obada ali pa se ničejo pokazati, jaz ne vem. Ja, mislim, moj komentar bi recimo bil v tej smeri, da najbrž je bilo to tudi delno mišljeno bolj nekak kot promocija študentov oziroma dati študentom možnost, da se pač recimo pokažejo, ne. Ampak na vsak način se pa jasno v celoti strinjam, ne, da si ti sigurno iz prakse prinesel drugačne poglede
na neke rešitve, kot pa jih recimo imajo lahko študenti, ki pač najbrž dobro poznajo določene programe, pa ne vejo, kako se to potem dejansko v praksi uporablja. Možno, no. Veš, vse te pravim, nisem niti razmišljal, sem se kar opisal, nisem niti pogledal to, ali je to imel za študenta, ne vem, ne. Pa ja, ne, ne, vse je bilo super, ne. Končno bi bilo super, nekaj se dohaja, ne, tudi v Sloveniji, stem. No, pa zdaj, če malo za nazaj pogledaš, pa bleste tri skupine, pa to, kak je pa tvoj pogled na rezultate Bimatlona, mislim, te modele pa projekte, ki so nastali, kako je tvoje mnenje? Veš kaj, niti nisem toliko se prav poglobil v ostale dve skupine, videl sem, kaj delajo in tako. Fajn, super se mi zdi, ker kombinirajo toliko programov in vse, ja. Sem jaz vidim, mislim, vidim tako problem, enkrat, ko priješ v realnost, ker tega projektanti ne imajo vsi, ne. Pole, tako, super se mi pa zdi tako sodelovati in biti bolj odprt in tako, ne. To mi je fajn sam. No, da je malo večji problem, ker v realnosti imajo vsi ene programe take, 2D in tu, ne. Vsi bili na roke. Dokud enega sodelavca zunanja ali pa partnerja, ko bi vse delo tako na odprto in vse bim in tu, se mi pa zdi kar tako manj. Da še ni čas se polovo. No, zanimivi povzetki v bistvu. No. Mogoče še, sam še ena pod vprašanja okoli tega, ne? Skratka, okoli teh programov. Po tvojem mnenju v bistvu, ne? So te izmenjave, ki sicer jih omogočajo si te programe, dovolj kvalitetni, oziroma imaš s tem kakšne praktične izkušnje, ali je tako recimo pač, da arhitekti naredijo neke v AutoCAD-u neke stvari in potem jih ti spraviš v 3D, ali ti oni dajo v bistvu delne modele recimo v ne vem, ArchiCAD-u, Revitu, ja, in potem to pač pretvoraš ti v all planu v nekaj, kar je tvoja bolj. Ja, no, v bistvu to, kar pretvarjam res sam zaradi tega, da se jaz naredim, da zvežem njihov model z mojo knjižnico, ne? Da imam jaz pol manj dela naprej za popise, ne? Zato jaz to pretvarjam. Istočasno pa še popravljam zaradi tega, ker konc koncev viš, arhitekti so pa tudi tako, ne, arhitekt je že prav, slikca mora biti lepa, ne, zdaj kaj je noter, pa tu pa ne, jaz, mislim, ne, inženirje rešavajo, se mi zdaj bolj prav, ne. Tako da, kakšen bot me tudi ne toliko več zmoti, da so tisti stropi feleni, ali pa ne vem, ali pa stene, višine in tako. Ja, razumem, v bistvu, če te recimo razumem, so tisti, bolj manj podlaga za to, da ti na novo sestavaš model, ki je pa pač dejansko sestavljen po vseh tistih pravilih, ki more biti, zato da lahko verjetno iz tega modela tudi naredi statko naprej. Ne samo, da je jasno od začetka lepa slikca za arhitekte. Ja, ne, se spravo, meni te slikce me ne zanimajo. Meni mi je važna konstrukcija, da to res špila vse v nulo, ne. In da, ne vem, da pole tisto posredujem naprej še statiko, da mi preračuna, da lahko zarmiram in tako. Morda samo še eno vprašanje, v bistvu pa recimo, da gremo naprej na priporočila, ampak ena stvar okoli statike, ne. Program, v bistvu Allplan, v bistvu to statiko omogoča že sam po sebi ali v bistvu stvar izvažanja in potem pač uvoza v nekem drugem in potem tam poračunanja statike, ne vem, plošč in podobnih stvari. Kako? Ja. Ne poznam, zato sprašujem. Ma jaz statiko pa navadi pošljam ven, pač eno tle, ki ima pač projektantu statike, ne, in pol mi on vrne rezultate in na tisto jaz zarmiram stvari, ne. Prav armaturno načrte naredim in izvlečke in vse tako, ne. Na tak način delam. Okay. Tako. V redu. Sam program pa ne omogoča, da bi računal statiko, ne. Tisto
vršen spet nek drug program in tako. Malo mogoče pa izvoze, novoze. Matej, prej gremo naprej, bi je še eno stvar vprašal. In sicer, mislim, da ti delaš večinoma izključno z Alplanom. A imaš mogoče kakšne izkušnje tudi s kakšnim drugim programom, da bi lahko primeril ali ne, oziroma zakaj si še zmeri na Alplanu, če mogoče lahko poveš? Uporabljam tle, v mojem modelu uporabljam Alplan in ta for build, ne, za kalkulacije. Zakaj sem tle, ne vem, mogoče zaradi tega, ker sem tako padel noter v njega in mi ne problem. Ne vem, mogoče zaradi tega, ker se mi zdi fajn, ker naprimer naredi res izvlečke, vse te stvari ful dobro, ne. Fajn je, ker lahko definiraš noter res vse te sloje, pa obračunsko, mislim, se mi zdi, kar napram drugem programu, da je tle lahko da pikič malo boljši po drugi, no. Za to preciznost, ne. Najbrž, ne vem, Rebita pa ne poznam toliko, vem približno, zdaj se pa nisem preusmeril, mislim, nisem pa nikoli razmišljal, da bi pa zdaj Alplan pustil pa šel z nekem drugem programu naprej. Oh, pa bom, ne vem. Bomo videli. Ja, zanimivo v bistvu, ne. Ampak sej, poanta, ena stvar, ki je BIM ne bi, tudi omogočil je ravno ta izmenljivost podatkov, tako da je na vsak način konc koncev Alplan ali Revit ali karkoli načeloma naj bi stvari delale, bolj manj je odvisno od user interfejsa na koncu, ti je všeč, pa recimo filozofija na koncu, kako se kaj sestavlja. Tako da. Meni mi je bolj to pomembno, da delam tisto stvari, kar me mene veseli in da tisto, kar znam, tu delam. Ne? Zdaj, neke druge stvari, tisto pravi vidim, da dam eno naprej drugo in naprej obdeluje podatke. Ne? Pri konc koncu se to pa bil, da smo odprti in tako nekaj. Ne? Oj, pošten odgovor, ne? Robi, imamo še kaj? Da, ne? Ne, mislim, da ne, da lahko gremo naprej. Skratka, naslednji sklop tega je, v bistvu so priporočili, ampak tako, kot smo se pred samim snemanjem podgovarjali, sem jaz edini, ki se je nekaj izmislil. Recimo, da se nisem prav veliko časa vzel, ampak sem eno knjigo, ki sem bil glih na poti, eno knjigo sem prebral vmes v avto, audio knjiga, jasno, ne bom zraven. Ali to vsaj reč? Ne. Ne bi se šli kaj tazga, ne? Ampak audio knjiga. Audio knjiga, ki je napisal Dan Lyons, z naslovom Disrupted, My Misadventure in the Startup Bubble. Skratka, govori pa res o, po moje, tudi spletni strani, oziroma pač storitvi, ki je dovolj poznana, da bi jo najbrž oba poznala, Robi skoraj sigurno, in govori v bistvu o tem, kako je s kulturo v teh startupih in še predvsem v kontekstu, ker je ta konkretni avtor recimo že v letih za neke take startupe, recimo da bi v 50-ih letih, v bistvu sem se sam sebe predstavljal, ne, ker jih imam zdaj pač teh malo manj kot 50, ne, in kako so njega sprejemali v pač tej skupini ljudi, ki so po večini pač mladi, direktno z univerz, 30 si že star, ne? Tako da je no, tako zelo zanimivo, zelo v bistvu tudi na momente, zelo, zelo zabavno branje, ki ti pa v bistvu na koncu vseeno pusti en tak priukus, ne. Po ne najbolj zdravi sredini. No, kakorkoli že, to je moje priporočilo. Gremo pa naprej na pomemben del, to so hitra vprašanja. Marko, prvo vprašanje je, ne bomo dolgo ugibali, ne, ampak vsem povej, BIM programska oprema.
Kako zdaj, kakšen zvonček, da pritisnem tako. Ja, ne vem, kar, bom kar napisal direkt Alplan. Ne? Aha. Ma kar Alplan in Ford Build, to dvojno, to kar uporabljam. No, bom, veš kaj, moraš enega izbrati, tist Ford Build, v bistvu je, čak, Ford Build je, daj mi samo o tistem programu mi dva stavka povej, no, da sem spomnil, kaj to je, ker ga ne bo znam. To je slovenski program, v bistvu je ja, kalkulator. Ja. Ok, to je tist, ki so na srcu, ali kje so že? So to naredili. Mislim, da na Hermesu. Na Hermesu, ja, ja, sorry. Ja, aha, no. Ja, ja. Zdaj srcem. V redu. No, evo, si bom zmer zapomnil. Ali plan. Ja, no, zdaj je drugo vprašanje in mislim, da je to ena redkih priložnosti v zadnjem času, ko bi mogoče šlo v Matevžo v smer. In sicer, kako razumeš BIM tam, kaj je to za tebe? Je to model, je to proces, je to mogoče kaj tretjega? Kaj je za tebe ta BIM oziroma M? Na ta BIM meni veliko en proces, ne? Modeling. Ne? Čeprav mi je pa tudi, naprimer, ta model mi je pa tudi kar tak pomemben. Ne? Tako da bi težko rekel, kaj je, ko delam te projekte, mi je proces, sam bolj na konci prevladuje model. Jaz se ne bom vmešal zaradi tega, ker veste, kaj bom rekel, ne, ampak... ne, ampak jaz razumem, da je za Marka to tudi model, tako da... Ja, lej, sej za vsazga, ne. Dej si eno točko, no. A dam jaz model tukaj lahko, da bom srečen zdaj, kaj me vsi naredili razen dan. Ne, dej. No, prav pa, ja, pol po modelu. Yes! Yes. Eden, končno zakon. Oh, veš kaj, v bistvu sem je rešil, ne, zaradi tega, ker sem je un model, oziroma tist graf, ki ga imam, ki ga mava, zrobim na spletni strani, ne, je tako zelo, zelo silik je v proces, ne, in pa je tako zelo visok, pa zelo ozak je, ne, tako da mi nekak ne gre, ne, tako da moramo mi ima model dvigen zdaj. Tako da apeliram na vse bodoče. Model prinese dobrega procesa, ne. Ja, točno to. No in še zadnje vprašanje. Tle pa v bistvu res ne vem, kaj boš rekel. Ne? Ta odprtost BIM oziroma Open BIM in pač ja, standardi ne? V BIM-u. Kako je zdaj s tem? Sem zato sam se bojim, da to je še mal delč. Ja, mi je zanimiv način pristopa in to mal vidim problemo, rečemo tle, rečemo kakšna konkurenca ali kaj ta zazavešti, nekaj da napišti. Kakšne povezave ali karkoli v svojih modelih in potem tu kar naprej šeraš. Ne vem, to pa se mi zdi tako malo. Še nedefinirano, ne? Ma naprimer, če pa gledam tako, rečemo, na nivoje, ne vem, kot države, ko je velik naročnik, ne? Se mi pa zdi to prav super, ne? Sem tudi pa mogla država poskrbi, ne, da bi uredila te postopke, pa neke knjižnice, ne vem, karkoli, da bi to naufalo tako. Se mi zdi zanimivo. Ta Open BIM proces. To je vprašanje, v bistvu, ki je malo narodno postavljeno, zaradi tega, ker jasno, kdo pa ne bo za neko odprtost pa za sodelovanje, ne? Ampak in on tako rekel, v bistvu, jaz bi, če smem, ne, tukaj ne napisal, pa ne zaradi tega, ker se ti ne bi strinjal, ne? Da, s tem, ampak v bistvu, ker misliš, da ta trenutek to ni ravno... Se mi zdi, da ni še, ne, to. Ni še dodeljeno, ne, problem, veš, lahko naredim jaz model v nulo vse, ne, problem je, ko pridem na hradbišče, ko bo hotel nadzorjem, pa gradbeno knjigo, ne, i ona bo hotel tisto iz Alplana, ki jo vržem, ampak jo bo hotel tam akrat BKRC napisal, ne, na roke, tu, tu ni lih najbolj open, ne, tako da. Verjetno res. Ja. Kaj robi, se strinjaš, da ne napišava tukaj? Ja, ajde, se strinjam. Wow, lej, to je, ne, se pravim. Kaj je prišel zdaj graf? Kaj praviš? Ajde, zato ne vodeste. Kaj je šel graf? Ja, ne, tudi tle je jasno, da so vsi za da, ne, ampak bolj, kaj pravim, v bistvu to vprašanje dejansko je pač mal je zoprno postavljen, zaradi tega, ker v končni fazi res, kdo bo pa rekel, da ni za neko odprtost in sodelovanje in tako naprej, pač noben, ne, ampak če pa, tako kot si povedal, po tvojih izkušnjah, to ni ravno še zdaj dodelan,
zadeva ni v celoti podprta in lej, se načeloma lahko tudi delno strinjam s tem, ne? Tako da ni nobenega problema. Ne? V redu. Lej, mislim, da smo zapeljali toli proti koncu. Tako da v zaključku, Marko, ti dam sam še priložnost, da poveš, kje te poslušalci lahko najdejo, kontaktirajo s kakšnimi dodatnimi vprašanji. Ma ja, kot biste me lahko na internet strani, to je nekaj virtualnahradna.si, imam internet stran in na vse tam so hor kontakti. V redu. Ne sem pa doma zad za računalnik. Lepo. Te stvari polinkali, tako da... Ja, te vem, imam internet stran malo drugačno pisano, tisto, ko sem vedel. Je. Ej, bomo to pripravili, tako da jaz upam, da se lahko dokaj oglasi, vpraša kaj o all planu. Še kakšne vabamo sodelata. No, to, jasno, ne, sigurno. Tako se začne, ne. Ne, ti napišejo, kaj znajo, ne, pa še vidno mogoče, kakšen ga lahko ponucaš. Robi, povej. Bo najlažje našel, da tak, da v Google piše Robert Klintz, če pa se komu ne da, me pa lahko dobi na robert@klintz.net. Lepo. Mene še zmeraj na matevždolenc.com, spletni strani, tam so tudi vsi kontakti, BIM Pogovori podcast so pa na spletu, Facebooku, Twitterju, tudi na YouTubeu. Tako da, če kdo hoče poslušati to v brskalniku, pa med ozadje napisano, kdo je gost, gre to lahko na YouTube pogledati. Tako da bi zdaj stvar zaključil počas. Marko, jaz bi izkoristil priliko in se ti zahvalil v imenu obeh, da si vzel čas za tale pogovor. Še posebej se upravičujem za začetne tehnične težave. Ti pa nekaj. Kaj smo jih pa v bistvu rešili, tudi ne. Hvala za povabilo, tudi tam dve, ne. Lepo, da se promika. Hvala. Hvala še enkrat, ne. Robi, Marko. Adio. Ok, hvala. Mi žela. Adio.